Po upokojitvi sem praktično jaz še aktivno delal v knjigovodstvu naprej. Še danes delam upravljam knjigovodska dela za to društvo in brez znanja na računalniku najbrž ne bi uspel tega dela, kar se sedaj zahteva. Torej, sem z velikim veseljem pristopil in sem tudi zelo zadovoljen. Mi smo kar trije najstarejši, že 75 let stari in vztrajamo od prvega dneva dalje. To je Mirko Zver, Lajče Kuzmič, ki je trenutno v Švedskem in jaz. To je kontenta vsega tega, kar smo se naučili na univerzi za tretje obdobje. Če povem po pravici, sem bila leta 1992 zelo vesela, da sem šla v pokoj in sem študirala, kaj bi, ja, jezik, angleščina, nemščina, švedščina, nekaj bi se dalo z tega narediti. In tako sem začela prevajati in ker sem seveda morala pisati, sem rekla, treba nabaviti računalnik. Ko sem se upokojil, sem se zbal, da bom imel preveč prostega časa. In ker vsakodnevno dejansko uporabljam računalnik, sem se odločil, da se pišem v tale tečaj. Kakšen dedi bi pa bil, da se na to ne bi razumel? Zaradi vnukov sem moral biti. Nabavil sem računalnik in trebalo se začeti učiti. Potem pa se zgodi še to, da mi vnuk odide študije do Ameriko, zdaj smo pa tam. No, jaz sem se med zadnjimi vključil v to skupino. Zakaj sem se odločil? Prvič, v službi sem to rabil, potem pa, da ne bi pozabil, sem to nadaljeval, da nekaj novega zvem. Če mene vprašate, kaj mi pomeni računalnik, nudi mi široke možnosti za izobraževanje in pa tudi za zabavo. Tu je prisotno tudi pozabljanje in je marsikatero stvar treba ponoviti ne enkrat, večkrat. In to znanje, ki ga zdaj imajo, s pridom lahko uporabljajo v okoliščinah, v kateri živijo. Mi smo dramska skupina Žar in smo vključeni v društvo Most Ajdovščina Univerza za tretje življenjsko obdobje. Mi delujemo že peto leto in že prvo leto so nas prijavili v Ljubljano na to srečanje za tretje življenjsko obdobje, na festival. Pripravljamo igre, ki jih napišemo sami. Univerza za tretje življenjsko obdobje v Ajdovščini oziroma društvo Most pokriva vse temeljne sestavine koncepta Slovenske univerze za tretje življenjsko obdobje. Uraščena je v lokalno okolje, spodbuja izobraževanje za osebnostno rast in z nekaterimi svojimi dejavnostmi spodbuja v družbo delovanje za druge ljudi. Skupina Žar povezuje s svojim delom izobraževanje in kulturo. Znanje ne ostaja pri njih, ampak gre med ljudi. Ko sem prišla v našo dramsko skupino Žar, sem tudi jaz zažarela. V dramski skupini sem že od vsega začetka. Rada igram vse tri igre, ki jih imamo v programu. Jaz sem se upokojila zelo zgodaj, izredno rada sodelujem. Prevzela sem pa še animatorstvo. Jaz sem se pridružila tej skupini, ker so rabili nove pevce. Sem bila pa prepričana, da ne bom zmogla. Pred enim letom so poprosile mene, da bi prišla bolj pevsko pomagati. Potem pa se mi je zdelo, da bi pa tudi jaz mogla kaj povedati. Zdaj tudi povedala, da sem me povabili bolj kasno v skupino in predsej sem bila hrozno v dvomih, če bom sposobna kaj dati od sebe. In po, ko je bil prvi nastop, sem videla, da nekako gre in sem dobila eno samozavest. Moram povedati, da se prijetno počutim, da se dobro učim, da mi je v igrah, ki jih igramo, zaupanih več vlog. Pa od župnika do redarja. Učenje je pri nas pa tako. Prej pozabimo, kot se navadimo. Teksti so včasih malce komplicirani. No, ko sem že omenil, se moramo naučiti tudi, seveda, igranja. Pohoda na oder, obnašanja pred publiko, kako se nosi kostim, kako se nosi posamezni predmeti, ki v igri nekaj predstavljajo. Moram povedati, da smo nastopali skoraj v vseh vaseh Vipavske doline,
da smo bili povsod prisrčno sprejeti, da smo poželi aplauze, kar je naše edino plačilo. Nastopali smo skoraj v pretežnem delu Slovenije. Nekateri nastopi pa nam prav posebej ostanejo v spominu. Z izobraževanjem in programi vseživljenjskega učenja prispevamo k ustvarjanju enakih možnosti za otroke brez rodnih staršev in otroke žrtve vojn. Magister Viktorija Bevc prejme priznanje Andragoškega centra Slovenije za izviren program izobraževanja in usposabljanja za kakovostno partnerstvo in nadomestno starševstvo. Cilj tega programa je zagotoviti otrokom brez rodnih staršev čim bolj srečno otroštvo in zdrav osebnostni razvoj. Program izobražuje in usposablja te neplodne pare za zelo kvalitetno nadomestno starševstvo, otrokom različnih starosti, otrokom različnih zdravstvenih primankljajev in v večini primerov so ti starši tako temeljito pripravljeni, da so kos tem težavam. Za program sva se z ženo odločila pred 7 leti, zato ker nismo mogli imeti svojih rodnih otrok. Odločila sva se za posvojitev in iz socialnega centra v Grosuplju naju je napotila na društvo Deteljica. V društvu so naju vključili v program preventivne pomoči otrokom. Naučila sva se živeti brez otrok. Potem pa je že kmalo med nas prišel Vid. V programu pa ogromno delamo na tej osebni rasti, na komunikacijah med partnerjema. Delamo na različne načine. En način, en pomemben metodični element so tudi pohodi. Ugotovili smo, da je druženje v naravi seveda dobro za enega in drugega. Tri sklopi programa se izvajajo v Deteljici, in sicer preseganje neplodnosti. Naslednja faza je priprava na nadomestno starševstvo. Tretji sklop je pa potem že po namestitvi otroka v družino. Osnovni program teče 3 leta. To se dobivamo 2-krat mesečno po 3 ure. Enkrat na mesec, eno nedeljo, pa je skupni pohod skupine. Drugi del programa so tako imenovana skupna izobraževalna srečanja. Vedno povabimo nekega zunanjega strokovnjaka, da nam naredi zanimivo predavanje. Doktorica Anica Mikuš Kos je svoje življenje posvetila otrokom. Sprva kot specialistka otroške psihiatrije, po upokojitvi pa deluje v službi otrok, žrtev vojne in drugih oblik nasilja. Je avtorica skupnostnih modelov in usposabljanj za zaščito otrok v primerih oboroženih spopadov. Anica Kos je oseba, ki ima vseživljenjskost učenja v sebi. Je sicer zdravnica, vendar je to znanje nenehno bogatila skozi dejavnosti, ki jih je opravljala. In te dejavnosti so jo vodile k psihosocialni pomoči ljudem. K temu, da je ljudi učila, da osvojijo to življenjsko filozofijo. Starejša, ko je, bolj širi območje svojih dejavnosti. Ona je vse znanje, ki si ga je pridobila, predajala drugim. Sama o sebi nekoč je rekla, kaj manjka tej starosti 50 let. Ogromno smo se naučili, zdaj pa lahko to, kar imamo v sebi, predajamo drugim. To obdobje pravzaprav omogoča človeku zelo, zelo bogato življenje. Danes gledamo na šolo kot na možen zaščitni dejavnik za otroke, ki so doživeli nekaj hudega. Prej smo gledali na šolo samo kot na prostor, ki lahko povzroča strese pri otrokih. Danes pa vemo, da ima šola tudi številne izredno ugodne psihosocialne vplive na otrokov razvoj. Glavni agent tega dogajanja je seveda učitelj. Ta zaščitna vloga je še posebej pomembna, ko gre za masovne nesreče.
To osnovno izhodišče smo uporabili pri pomoči otrokom beguncem iz Bosne in Hercegovine leta 92. Osnovna ideja je bila ta izobraziti nekaj 100 bosanskih učiteljev, da bi lahko pomagali otrokom v bosanskih šolah. Praktično je to pomenilo nuditi neko obliko pomoči vsem šoloobveznim otrokom. Mogoče še bolj pomembno od tega pa je bilo naslednje. Prvič, pomoč učiteljem samim, da obvladujejo svoje lastne travme in izgube. Druga stvar, ki je pa zelo pomembna, da se omogoča učiteljem razmenjava njihovih izkušenj in znanj. Namreč učitelji ogromno vedo in razmenjava modelov dobrih praks je včasih celo bolj koristna kot tisto, kar prinesejo veliki strokovnjaki. Ta model se je izkazal kot zelo dober. Jaz osebno sem še v času bosanske vojne izvajala take programe v Bosni, v Mostaru, v Sarajevu. Pozneje je nastal interes za te programe na Kosovu in potem so se ti programi razširili na Severnem Kavkazu.